Drage dame, cenjeni gospodje, dober večer. V novi epizodi Studija 5 bomo tokrat govorili o zategovanju pasu, pa tudi o prodaji družinske srebrnine. Da, prav ste slišali, vlada ima namreč v načrtu, da bo prodala več državnih podjetij. 15 jih je na spisku, 5 se jih trenutno že prodaja. Z nami bo nekdani prvi projektant Velenjskega Vigrada, bivši župan in bivši minister, trenutno poslanec državnega zbora. Član stranke, ki ni želela na barko kapitanke Alenke. Njeno plovbo naj bi le konstruktivno ocenjevala. Za voljo bega pred odgovornostjo, politične preračunljivosti, ali politične zrelosti in mirnosti, preudarnosti. Upamo, da bomo v teku pogovora to izvedeli. Dobro večer, voščim Jakob Presečnik, SLS. Dobro večer. Vi torej niste v vladi Alenke Bratušek, kako bi njeno delo zdaj po teh, lahko rečeva, dobrih dveh mesecih, torej ocenili, kaj je bilo dobrega, kaj slabega, pretežno je bilo zategovanje pasu in pa zadrževanje na mednarodnih trgih. Ja, torej, zagotovo je težko oceniti delo nekoga ali pa ene ekipe v prvih mesecih. To je prvi problem. Drugi problem je ta, da je seveda, to je objektivno potrebno priznati, da je ekipa, sedanja koalicija zagrabila svoje delo za roge, če lahko tako rečem, v izredno težki gospodarski, finančni in siceršnji situaciji v Sloveniji. Tako da niti slučajno ne mislim ocenjevati kaj posebno z kakšnimi superlativi v negativnost ali pa v pozitivno smer po tako kratkem času. Zagotovo je treba priznati novi ekipi, da poskuša urejati nekatere stvari na področju gospodarstva. Sicer tu ocenjujemo, da premalo načrtno, da z nekimi hitrimi odločitvami in ukrepi se bojimo, da pač ni ta pomoč gospodarstvu ni dovolj načrtovana in dovolj enakopravna za vse gospodarske subjekte, za katere vemo, da je večina v izredno težki situaciji. Sicer pa seveda imajo izredno težko delo, so, moramo reči, da tudi prilagodljivi, moramo vedeti, da je ta ista sedanja, saj del sedanje koalicije, ki je bila prej opozicija, je ostro nasprotovala vnosu, naprimer, fiskalnega pravila v ustavo, potem državnemu holdingu, ampak zadeve seveda morajo iti v smer in sanacije bank in sanaciji gospodarstva, predvsem pa v to, da to državno premoženje nekako regulirano vodimo naprej. Zdaj morajo biti konstruktivna, ne? Ni pravega enakovrednega obravnavanja, torej gospodarskih subjektov, ko govorimo o pomoči, ne? Zdaj, če se jaz prav spomnim, bivši prvak vaše stranke je bil minister za gospodarski razvoj in tehnologijo. Da. Kako bi vi reševali, ko pa imamo bolnike, Sveja, pa potem Koper, Cimos in MLM in tema dvema podjetjima je torej gospodarsko ministerstvo že pomagalo. Kako bi se vi reševali gospodarstvo, ko pa je državna blagajna prazna? No, sej, to sem poskušal tudi reči. Torej, Sveji še ni, še vlada ni pomagala, še država ni pomagala. To je eno zadnjih lesno predelovalnih industrij za odlično blagovno znamko in zagotovo je potrebno najti način, na kakšen način se bo tem podjetjem pomagalo. Tako da to so pozitivni, to je štejem pod pozitivne ukrepe. Seveda pa trčimo vedno ob dovoljene pomoči gospodarstvu, ki so pa regulirane z zakonodaje Evropske unije. In tu mora biti seveda vlada pri svojih pomočeh izredno striktna, tako da ne bo prihajalo do raznih problemov, kot je bil Elan pred nedavnim in še kakšna druga firma. Glejte, gospod Presečnik, mi zelo zategujemo pas javno porabo. Eno je sistem masa plač v javnem sektorju, ki se letos, torej učinek bo približno 110 milijonov evrov, prihodnje leto okoli 260 evrov z že upoštevanimi ukrepi tako imenovanega ZUJF-a, ki jih prinašajo. Kot kaže, še vedno to ne bo dovolj. Kaj pravite torej na to
krčenje javne porabe, varčevalno politiko, ki jo podpira tudi Evropska trojka, nas ta pelje iz krize, ker zdaj že slišimo številna nasprotovanja in ne nazadnje vidimo, kam je to varčevanje pripeljalo Grčijo. No, varčevalna politika je zagotovo potrebna. Potrebna je pa tam, kjer to neprizadenje najbolj občutljivega dela prebivalstva. Predvsem je pa tudi ta grški primer, pa seveda ne sme biti zdaj vzrok za to, da bi pa nehali varčevati to, kar mnogi v zadnjih dneh poudarjajo, glede na to, da so sami ugotovili, mednarodni denarni sklad je sam ugotovil, da so šli z nekaterimi ukrepi prehitro in pa preveč drastično, predvsem na prihodkovni strani, kar se države tiče, pomeni na hitro uvajanje mnogih davkov, ki so ob seveda zmanjševanju prihodkov družinskih so pripeljali do tragedij posameznikov in oziroma družin in celotnega prebivalstva. Tako da tu je potrebno seveda najti pravo mero na eni strani za povečevanje prihodkov in na drugi strani za zmanjševanje odhodkov. Vse skupaj v smeri stabilizacije državnega proračuna v nekaj letih, v nekaj raztegnjenih letih, ne zelo kmalo. Tudi fiskalno pravilo, ki smo ga upisali v ustavo, seveda ne pomeni, da bo leta 2015 že kar izravnan proračun, zagotovo ne. Ampak takrat bo treba začeti torej resno delati na to, da v nekaj letih do tega pa le pridemo. Pa verjamete, da bomo prišli do tega, oziroma, da ne bomo ta 148. člen v navednicah ustave, torej 148. člen, o katerem govorite, da ga ne bomo v izvedbenem aktu oziroma zakonu povozili? Ne, da se bomo ne, sami sebe peljali že nekaj zvodo, kaj mislite takšne reči, zadeve smo že slišali. Torej, ja, povoziti ga, torej na nek način bomo morali v zakonu definirati ta postopek, kdaj in na kakšen način in kdaj, v katerem času, katerega leta in kako bo ta postopna prilagoditev seveda potekala. Tega jaz ne bi razumel kot to, da nekaj povozimo, ampak da se seveda v nekaj letih prijemo do tega teoretično izravnalnega proračuna. Verjetno pa fiskalno pravilo samo po sebi ne rešuje nič, ne? Zagotovo ne, zagotovo. To smo tudi poudarjali pri sprejemanju in lansko leto, celo leto, ko smo zagovarjali sprejem fiskalnega pravila in tudi predsednica vlade seveda se je vrnila iz Bruslja z spremenjenim stališčem, ki ga je nesla v Bruslj, da bo fiskalno pravilo škodovalo. Trdim, da fiskalno pravilo ne bo škodovalo, da bo koristilo, vendar, kot ste rekli, ne prinaša pa samo po sebi nič. Pomeni, da je treba za ukrepi, za izboljšanje položaja gospodarstva zagotovo narediti tisto prvo. Varčevanje. Verjetno ste vzgled tudi javni funkcionarji, ne? Poslanci državnega zbora, župani in tako naprej, ministri. Ne? Koliko se bo vam na podlagi dogovora oziroma reza v javnem sektorju zmanjšala plača? Kajti zmanjšanje je progresivno, 0,5 do 4,7, 4,8%. Koliko manj boste vi prejeli na svoj osebni račun, Julija? Torej, te številke točno vam ne povem, ne znam povedati, ampak kolikor vem iz računov, iz tabele, gre za mislim, da od približno nič do tam okrog, mislim, da 300 evrov, če se namotim, nekaj takega. Ampak jaz seveda nisem prepričan, da je to zadnji res vsaj za tiste, ki, bom rekel tako, vsaj za funkcionarje in tiste, ki imajo seveda bistveno boljše plače od povprečja. Zdaj nasploh država, kot sem že prej omenila, se je zadolžila na mednarodnih finančnih trgih. Ne? Naš pribitek na obveznico z dospelostjo 10 let se še vedno giba okoli 6%. Ne?
mi se bomo morali v prihodnjih letih zadolževati za refinanciranje dolga. Ne? Zdaj pa vas vprašam, ne, kje vi vidite razvojno priložnost, tudi znotraj proračuna, torej, ko govorimo o gospodarstvu, o multiplikatorju države, ne, tudi v luči večjega in skladnejšega regionalnega razvoja, o čimer bova govorila kasneje, ko se dotikava občin. V preteklih letih je bil dosežen že sorazmerno dober napredek tudi ostalih predelov Slovenije, ne samo Ljubljane, to, kar je bil prej slučaj. Pa kljub tem prizadevanjem je še vedno seveda so področja, ki se razvijajo bistveno bolj počasi kot druga. Eden od takih problemov je očitno tudi Maribor, kjer sediva sedaj, in eden od takih problemov je zagotovo, bom rekel, moja zgornja Savinjska dolina, odkoder prihajam, kjer so ravno včeraj smo razpravljali o tem, da so plače med daleč najnižjimi v Sloveniji, povprečne plače, tudi zaradi tipov industrije in tako dalje. Zaradi tega je seveda so te spodbude za gospodarstvo na vseh področjih nujno potrebne, in pa večji, ne bom rekel vpliv, večja pomoč države tam, kjer je seveda ta državna pomoč možna za podjetja v težavah. Ob tem, da je potrebno, to, kar sem že prej omenil, izredno paziti na to, da ne bomo prišli v situacijo, ko bo ta pomoč pa nenadzorovana, prepovedana. Ja, ampak mi očitno tega ne znamo, ne? Spomnili se boste, kaj se je zgodilo s tako imenovanim pomorskim zakonom, ne? Ko smo hoteli regijo dvigniti po nekih makroekonomskih kazalnikih, pa nekih bajnih uspehov s pomorskim zakonom, v katerem je približno še, mislim, da 30 milijonov evrov v blagajni, nismo dosegli, ne? Ja, jaz mislim, da je pomorski zakon pa le prinesel nekaj pozitivnega. Treba se vprašati seveda, kaj bi bilo, če tega zakona ne bi bilo, v kakšnem stanju bi bila danes regija. Verjetno, torej jaz priznam, da v detajle ne poznam, kje smo pri realizaciji tega zakona v tej regiji, vendar zagotovo je nekaj tudi subjektivnih vzrokov, da pa nekatera sredstva, ki bi lahko bila, pa mogoče niso bila izkoriščena. Pri tem imamo še eno težavo v Sloveniji. To je preprosto nesprijeti prostorski dokumenti v posameznih občinah, v veliki večini občin. Žal smo ta sprejem očitno teh prostorskih aktov očitno tako zakomplicirali, da še vedno mislim, da več kot tri četrtine občin ima sprejetih prostorskih planov, ki so mnogokrat velika ovira za realizacijo posameznih investicij. Uh-huh. Tako na nivoju osebne potrošnje, osebnih investicij, kot seveda na nivoju gospodarstva. Ko pa občina sprejme prostorski plan, pa se pojavijo zasebniki, pa sva že pri korupciji, ne? Veliko je primerov, ne? Ja, seveda. Možno, ampak zagotovo je potrebno možno, ta sistem primere, je potrebno ta sistem graditi v smeri poštenega upravljanja tako z državnim premoženjem, kot seveda z občinskim in še marsikaterim drugim. Pa mislite, da ljudje verjamejo, ko politik govori o poštenju? Torej, ne vem, kakor komu, tega jaz ne znam, ne morem oceniti. Jaz osebno zagotovo nimam nobenega takega dejanja, ki bi kakorkoli lahko povezoval katerokoli zadevo za korupcijo. Tudi nisem lastnik praktično razen stanovanjske hiše, nobene stvari. Ok, mi gremo v prodajo državne srebrnine, ne, kar sem omenil na začetku. 15 podjetij je zdaj na spisku. Ne. Zdaj se je pristojnega odbora se je zadeva omaknila, ker naj bi se gradivo še dopolnilo, tako je pojasnil Jani Möderndorfer, vodja poslanske skupine Pozitivne Slovenije. Izrazita nasprotja so v stranki SD, ki je del vladne koalicije o prodaji. Kaj pravite v SLS-u čisto nasplošno? Je to spisek pravih 15 podjetij ali tistih, kot pravi minister za kmetijstvo in okolje, Dejan Židan, ki prispevajo v državni proračun?
Lejte, to je tisto, kar sem prej na začetku rekel, da je treba seveda narediti ustrezen program in pa merila za prodajo državnega premoženja. Gre za, bom rekel po domače, navadne naložbe, kjer je pač država lastnik in je dobro, da se tega lastništva zgubi, da ga proda, ne bom rekel čim prej, ampak čim bolj ugodno in tudi časovno primerljivo. Seveda pa obstojajo tudi tako imenovane, jih bom imenoval, strateške naložbe, kjer pa po naši oceni ni dobro, da jih država odproda zaradi tega, ker je to, kot ste uvodoma rekli, srebrnina ali pa celo zlatnina. Se bojim, da ni več zlatnine, srebrnine še pa zagotovo kar nekaj. In v tem je problem, da se v koaliciji, v sedanji koaliciji ne morejo, in to ni dobro za državo, ne morejo dogovoriti, katere so tiste naložbe, ki jih brez znakov korupcije, torej vodene na ta način, da ne bo možno korupcije, konc koncev jaz ne vidim, da bi jih prodajali politiki, ker to, kar ste rekli, kdo pa verjame politikom, ampak jih mora prodajati pač neka strokovna ekipa, katera ima zaupanje v to, da bo delo pošteno upravljeno. Dobro se boste spomnili. In pa največji izplen za državo, seveda. Dobro se boste spomnili, gospod poslanec, bilo je v mandatu prve Janševe vlade 2004-2008. Vaša stranka je bila na okopih, ko se je govorilo o prodaji zavarovalnice Triglav in tako naprej, takrat skupaj z Desosom. Zdaj pa me konkretno zanima, spisek 15 podjetij poznate, s klasifikacijo, metodologijo, vsi poslanci niste najbolj zadovoljni, tudi na pristojnem odboru, tudi v koalicijski strani, je nekaj samokritičnosti. Zdaj pa me zanima, kaj vi od teh 15 podjetij, katerega ne bi prodali, katero podjetje je zlatnina, ki pravite, da je sicer več ni, ali pa prvovrstna srebrnina? Lejte, treba je seveda vedeti, da je za časa prve Janševe vlade je bila situacija v državi popolnoma drugačna in v naslednjih letih se je država seveda prekomerno zadolžila in imamo situacijo, kot je pač imamo. Zdaj, če me vprašate, katere ja, katere ne, jaz sem že prej odgovoril, nekatere strateške naložbe, okay, kot je, ne vem, Luka Koper. Lejte, Luka Koper. Jaz se ni na tem spisko 15. Na tem ni, ampak to, infrastruktura in tako dalje. Seveda, v zagotovo omenili ste, mislim, da zavarovalnico Triglav. Jaz se ne spomnim, da smo tako ostro nasprotovali. Smo pa ostro nasprotovali zagotovo prodaji takrat Mercatorja, to pa res. To pa predvsem zaradi verige naprej oziroma zaradi tega, ker nismo imeli dovolj informacije okrog tega, sploh ne informacije o tega, ali ta veriga prehrambena, ali bo funkcionirala naprej, ali bo Mercator bodo postale police za neko prehransko in drugo blago iz bok ve odkot. Ja, ampak zanimivo je, ne, se ne leti samo na vas, na celotno politiko. Leta 2005 niste bili tako glasni, ko je država v bistvu imela večji vpliv v Mercatorju preko Kada in Soda, potem se je leta 2005 to prodalo, danes je to v lastništvu konzorcija bank, Pivovarne Laško in tako naprej, ampak danes se bo to prodalo in verjetno Agrokorju, ker obstaja utemeljena bojazen o tem, da bo ravno te nabavno prodajne poti oziroma to mrežo, tudi slovensko kmetijstvo, ki ga vaša stranka ščiti, lahko uniči. Naša stranka ne ščiti samo slovenskega kmetijstva, še mar se kaj drugega tudi. Seveda. Ni to stigma, če ščiti slovenskega kmeta. Ne. Se strinjam, da obstoja še vedno velika težava, da prije do takih problemov, kot sem jih prej omenil, kot bi bil problem v tistih letih. Zdaj država bo polnila pogačo tudi z davkom na nepremičnine. Z tri dajatve se po predlogu širil v en skupni davek. Od tega bo imela precej država, nekaj pa tudi občine. Po predlogu, potem po 1.1.2014, torej v tem prvem letu, bo odmerjeno tako kot 2012 so dobile občine, potem pa 240 milijonov se pričakuje v državni proračun, 40 milijonov občine. Ampak zdaj le pa tale izjiv, zakaj
zakaj je potrebno torej, da bodo občine same, spet lokalna samouprava, lahko samostojno odločila, ali bo ta davek se za 50% povišal ali znižal. Je potreben ta manevrski prostor za občine? Torej, ta zakon je v neki fazi javne razprave. Zakon še ni dokončan do faze osnutka, še ni prešel v vladno proceduro, tako da mi imamo ogromno pripomb na ta zakon. To, kar ste omenili, 50% zmanjšanje tega občinskega, še to je predvideno samo v tistih občinah, ki so finančno samozadostne, ki ne bi dobivale finančne izravnave iz države. Vendar tu je seveda ta predlog, ki je v javni razpravi, je zagotovo, bom rekel, ubijavski za mnoge kategorije našega prebivalstva. In takšen zakon, kot je trenutno pripravljen, kot je dan v javno razpravo, enostavno ne more biti sprejet. Ker ga enostavno mu ne bodo kos z svojimi plačili, torej upokojenci z nizkimi pokojninami, ne ruralno, torej ne kmečko prebivalstvo in še mnogo drugih, podjetniki in tako dalje. Mi smo vse skozi je država, politika govorila, da bo davek na nepremičnine nadomestilo za sedanje nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, vendar ta predlog, ki je to ni. Zagotovo je potrebno na nek način bolj obdavčiti pa nekatere nepremičnine, kot so prazna stanovanja, ki jih imamo ogromno v Sloveniji. Se bodo postopni 0,45%. Tako, ja, ampak torej, s tem se strinjamo. Torej, prazna stanovanja, nezazidana stavbna zemljišča, zaraščena kmetijska zemljišča, ne pa vsa tista, kjer se prideluje hrana za lastno oskrbo. Tako da na tem področju imamo mnogo pripomb, zakon je na začetku te javne razprave in jaz sem prepričan seveda, da kot tak ne more biti sprejet. Ampak spet smo pred tem modelu, kaj bo dajala vlada? 240 milijonov evrov se obeta z tega naslova, ne vem. Zakon boste modificirali na matičnih delovnih telesih, potem bo šel v obravnavo v državni zbor, bodo more biti na dopolnitve preko amandmajev in potem se bo na koncu videlo, da je izplen 100 milijona evrov. Država bo spet iskala 140 milijonov evrov drugi. Lejte, državni proračun ima dva dela. Ena je prihodkovni, drugi je odhodkovni in ta dva bo treba seveda za ukrepi zbalansirati in zregulirati. In samo tak način je seveda možen. Ne pa zaradi tega, ker rabi, bom rekel, 240 milijonov, zaradi tega bomo pa obremenili nekoga upokojenca z nizko pokojnino z, ne vem, 700 evri ali pa 500 evri ali pa 300 evri tega davka, ki ga enostavno ne more plačati. Nekdo iz vlade je izjavil, ko sva ravno pri upokojencih, da še nič niso prispevali za reševanje krize. Kaj pravite vi? Karel Rjavec je na nogah. Ja, torej, Karel Rjavec je že bil v zadnjih štirih vladah in seveda ima možnost na vladnem nivoju seveda doseči svoje. Tako, to je eno. Drugič, ja se strinjam, da je, torej ne strinjam se s tem zagotovo, da upokojenci niso nič prispevali, ker že z pokojninskim zakonom, ki je bil sprejet prvo spremembo ali pa prvim novim zakonom, mislim, da v letu 1999, je nivo pokojnin začel padati, oziroma to razmerje med povprečno plačo pa pokojnino je začelo takrat padati in to je tisto, kar so upokojenci seveda v vseh teh letih tudi prispevali. Moram pa reči, da bi bila situacija pa saj malenkost boljša, če na referendumu ne bi padel ta drugi
ali pa prejšnji pokojninski zakon in bila situacija malenkost boljša. Tega je pa Karl Erjavec tudi pomagal vršiti. Ampak, kot rečeno, v lanskem letu smo sprejeli spet ponovni prepotreben pokojninski zakon, tudi mi smo ga podpirali, tako kot prejšnjega, onega prvega, pred dvemi leti, tako. Torej, ja, vse vprašanje je bilo, ali res niso upokojenci prispevali. So prispevali vseh teh desetih letih zagotovo. Vse ukrepi, ki bodo šli, bodo seveda morali iti v to, da tisti z najnižjimi pokojninami, najnižjimi plačami, k tej konsolidaciji nimajo že več kje prispevati, pač pa ostali z višjimi plačami in pokojninami, pa seveda. Še en izziv pa greva na oglase. Povejte mi, bomo po letu 2015, ko bomo torej implementirali 148. člen ustave, tako imenovano fiskalno pravilo, bomo še govorili o takšni socialni državi, kot jo poznamo danes? Jaz bi rekel, da ja, da ni nobenega razloga, da ne bi Slovenija ostala socialna država. Seveda, ta socialna država je lahko predvsem za bogatejši sloj pa malo manj bogata, to pa zagotovo. Prav. Dame in gospodje, vi si boste ogledali oglase, po oglasih pa nekaj več o kmetijstvu, okolju pa tudi racionalizaciji lokalne samouprave, ki se je v Sloveniji razbohatila na 211 občin. Po oglasih.